Skrivam pšeničnik iz zdravog rada, jedini kot na dirki. Silva, kaj te je pripričalo, da prideš na dom? Tako, vem, že naenkrat, zdaj znači to ljubim. U, Madonna, to pa še kar problem. Mislim, če se kar naenkrat znajdo. Kaj pa, kako se boš poznajdo na 1188 km? Pa imam pa en ekipo, me bojo že pripeljali do konca. V redu, vse super. Kdaj računaš, da boš v Dravogradu? Ne vem. No, a to ve ekipa, ne? Ekipa ve, ja. Česa se v principu najbolj veseliš, razen tega, kar vsi rečejo, da vidiš na cilj? Pa ne vem, celega doživetja, ker sem si predolgo želel to, da vsega skupaj. Pa jaz upam, da si boš tudi v nedeljo še želel, da, oziroma kadarkoli prideš v cilj, še želel, da prideš na dos. Mi ti želimo srečno pot, koliko časa si še z nami na odru? 15 sekund. Kakšna je tvoja zadnja želja? Pred štartom? Ja, da prijemo srečno okrog. 6, 5, to je Silvo Pšeničnik, 3, srečno pot 2, na prvem dosu. 1, Silvo Gasa. Ajde, pojmo se. Thank you.
Zelo naporno je bilo, zaradi tega, ker imam prebavne motnje in nič ne spravim do. Samo vodo pijem, nekaj sliv sem pojedel. To bo tudi bolj kot ne vse. Ja, in pol je kot avto brez benzina. In zdaj bomo probali juhico, so nam skuhali tu s spremljalni ekipi, pa bomo videli, če kaj boljše. Že včeraj jutro so bili. A štraser se baš nas pa vred malo. Zavak, na spodan. Kiš meni bil? Ko si še rekel, ajde, gremo vozit, ne bih pravhat se. Sem mislil, da sebe, da jav. Ej, žal, nismo rekli, ko jo gremo vozit, ne. Se je prišel. Okej. Jaz sem zelo lep. Ja, petel sem. Ja, bomo še vozit, zdaj tako. Problem, se je hevoj pelalo mimo. Ajde, silu! Thank you.
Ne jedem, žive, tilo. Goni, tilo. Ne, goni.